svoboda govora, kot smo včasih dejali, oziroma svoboda javne besede, pravica do informiranosti, so temelj vsake demokratične sodobne družbe, temelj demokracije. Ker tega ni se postavilo vprašanje, kako naj demokracija deluje, če ljudje ne poznajo resnice, kako naj izbirajo prave ljudi, če ne poznajo njihovih programov, kako naj se odločijo med programi, če so pred volitvami zasedeni oziroma če se na njih nameče razne afere. Tako da Slovenija nujno potrebuje konkurenco v medijskem prostoru, konkurenco, ki bo ljudem omogočilo, da sami izbirajo in da se na podlagi popolne informiranosti tudi odločajo. Od ekipe, ki pripravlja novi medij, novo slovensko televizijo, pa pričakujem, da bo zavezana geslo, ki ga ima na prospektu, torej da bo zavezana resnica.